Lepo pozdravljeni, skupaj z Zelenim svetom smo tudi letos pripravili res eno tako pestro in zanimivo ponudbo okrasnih trajnic in pa še nekaterih drugih zanimivih rastlin. Najprej recimo omenim prenovljen paket oziroma kar dva paketa za skalnjak, za cvetoč skalnjak. Izbrali smo res ene čudovite trajnice, ki so ne samo trpežne, ampak tudi cvetijo vse od pomladi pa tja čez poletje in tudi v jesen. Med njimi boste našli letos tudi zelo priljubljen moder encijan, pleniko in pa nekatere nove oziroma zelo lepe sorte dišečih nageljčkov.